Na cestah so na štajerskem koncu že od 3. ure zjutraj plužno posipne službe, promet pa poleg snega ovira tudi vse več prometnih nesreč. V zimskih službah so pripravljeni na nadaljne akcije. V tem trenutku smo tudi budno spremljali vremenske napovedi in glede na napoved močnejših snežnih padavin smo temu primerno tudi organizirali ekipe ali pa tudi dodatne ekipe, tako da smo z večina vozil, se pravi, je bila nekje okrog 4. ure zjutraj na terenu, predvsem tudi z, to je bilo nekje okrog 50 naših vozil in pa okrog 30 kooperantov, se pravi vse skupaj nekje okrog 80 plužnih enot. Vsako leto v skladu s potrjenim planom zimske službe pripravijo zadostno količino posipnih agregatov različnih frakcij in tudi soli. Te se nekje glede na naše kapacitete skladiščenja gibljajo med 1200 in 1500 tonami, povprečna poraba pa tam nekje v preteklih 3 do 5 letih pa okrog 2500 ton, tudi 2800 ton soli in pa okrog 3000 kubikov posipnih agregatov. Posipnih materialov smo letos nabavili približno 1200 ton, od tega smo nekje polovico porabili. Izvajajo se tudi preventivna posipavanja glede na razmere oziroma na temperaturo zraka, vozišča. Plužna skupina za Fram gre ven iz baze. Sprejeto. Do sedaj so na Nigradu porabili približno 40% letošnjih zalog posipnih materialov. Čeprav je tudi za naslednji teden napovedano obilno sneženje, zagotavljajo, da imajo dovolj zalog, da zagotovijo čiste in prevozne ceste. Kljub vsemu je na mestu nasvet. V takšnih razmerah, ko so trenutno sicer na mariborskem koncu takšno slabo stanje ni, ampak da se prilagodijo, vozniki prilagodijo razmeram na voziščih, da prilagodijo hitrosti in pa seveda tudi opremo, da ne gre do po nepotrebnem na ceste, predvsem ne z neprimerno opremo in potem povzročajo samo, bi rekel, določene zastoje in pa po nepotrebi tudi kakšne prometne nezgode. Pristojni voznike pozivajo naj vožnjo prilagodijo razmeram na cesti in se na pot naj ne odpravijo brez ustrezne zimske opreme. Tak kot tudi mediji sporočate že kar celo zimsko sezono, je dobro, da so v takih razmerah previdni in prilagodijo pač vožnjo razmeram na cesti. Pa tudi, da se preveč ne jezijo na naše voznike, ki izvajajo zimsko službo in s tem tudi s hitrostjo pluženja ali pa posipavanja mogoče povzročajo rahle zastoje za vozili. Da se olajša delo zimskih služb, pristojni apelirajo tudi na vse voznike, da vozil ne puščajo na ožjih delih cestišč, saj s tem ovirajo delo plužnih enot. Če le možno, vozila omaknite z voznih površin, da akcije zimskih služb lahko stečejo neprimerno hitreje, kar je v interesu vseh, tako pristojnih služb, kot tudi uporabnikov.